Dr. Damir Josipovič se je rodil leta 1971 v Murski Soboti in je geograf in demograf. Diplomiral je iz politične geografije obmejnega prostora med Slovenijo in Hrvaško, magistriral iz geografskih dejavnikov rodnosti, doktoriral pa na področju dejavnikov migracije in preseljevanja v Slovenijo z območja nekdanje Jugoslavije na Univerzi v Ljubljani. Med letoma 1999 in 2002 je bil zaposlen na Inštitutu za geografijo. V letih 2001 in 2002 se je izobraževal tudi v Španiji in Veliki Britaniji. Od leta 2002 do 2006 je bil zaposlen na Geografskem inštitutu Antona Melika, znanstveno-raziskovalnega centra SAZU. V letu 2006 pa v tržno-raziskovalni hiši GFK Gral Iteo. Od leta 2007 je zaposlen na Inštitutu za narodnostna vprašanja. Doslej je objavil nad 150 znanstvenih in strokovnih del, med njimi tudi 6 znanstvenih monografij. Raziskovalno se ukvarja s študijem meja, manjšin, etničnosti, rodnosti, migracij in postsocializma ter z regionalnimi študijami, zlasti s politično-geografsko in socioekonomsko problematiko območja nekdanje Jugoslavije. Je avtor več ekspertiz z področja rodnosti, migracij, trga dela in socialno izključenih skupin prebivalstva. Je član mednarodnih raziskovalnih mrež Association of Borderland Studies, HOPES, EastBoardNet, v Sloveniji pa politično-geografske sekcije Zveze geografov Slovenije in PAZU. Pomurski akademik dr. Damir Josipovič je geograf. Raziskuje pa se ukvarja tudi z politično geografijo. In ta je sikdar bolj zanimiva in fej smo veseli, ko je eno veliko področje njegovega raziskovanja povezano tudi z Pomorjem. In njegovo gnešno predavanje, da fejst tesno z razmerami v Pomorje, fejst je povezano z nataliteto in pa seveda tudi z migracijami. Kaj se to pomeni? Ne? V Pomorje bomo videli, je se zgodilo to, ko je število prebivalcev se zmenšalo. No in pomorski akademik dr. Damir Josipovič da nam pa povedal, zakaj in kak je do toga po eni strani prišlo, kam to lejko vode in kak se seveda lejko Pomorje odzove na te trende, z katerimi se srečavlja. In pomorski akademik dr. Damir Josipovič ima tudi bogate mednarodne izkušnje. Zavolo toga, da njegovo predavanje tudi toliko več vredno, ker da Pomorje znal pogledati tudi v eno širši perspektivi, v eno širši liči vseh teh, ne nazadnje, tih migrantskih tokov, katerimi smo zdaj priča. Avtor se v prispevku sprašuje, kako je zadnja finančna in gospodarska kriza prizadela Pomurje in kako se to odraža na njegovem prebivalstvu. V Sloveniji je tudi sicer malo znanega o tem, kako je kriza vplivala na posamezne regije. Glede na to, da splošni diskurs navadno izhaja iz podmene, da krize bolj prizadanejo gospodarsko manj razvita območja, avtor izvede primerjavo posameznih kazalnikov tako v medregionalnem merilu v Sloveniji, kakor tudi umestitev Slovenije in slovenskih regij v okviru Evropske unije. Slovenija je razdeljena na 12 statističnih regij, ki nimajo statusa upravnih regij. Slovenija tudi ni izvedla upravne razdelitve na pokrajine, saj je bila udeležba na zadevnem referendumu izjemno nizka in z nejasnim izidom. Ob izostanku mestnega nivoja upravljanja Slovenije ostaja močno decentralizirana država z velikim številom majhnih občin in naraščajočo neenakostjo. Prispevek prikazuje podatke o spremenjeni umrljivosti, zmanjševanju skupnega števila prebivalcev, povečanju izseljevanja in primerjavo pomurske regije z drugimi regijami po Sloveniji ter v Evropi. Medregionalna primerjava kaže, da je Pomurska statistična regija doživela največji relativni upad po kriznega števila prebivalcev. To se je v obdobju od izbruha krize leta 2008 do leta 2015 zmanjšalo za 5154 ali za 5%. Prekmurje zaznamuje večji upad primerjavi s Prlekijo, največji upad 7% beleži lendavsko območje, še posebej dvojezično območje, najmanjši 2% pa radgonsko območje. Po drugi strani je v Prlekiji narasel delež starejših od 65 let in se izenačil s Prekmurjem, zato je bila neto izguba prebivalstva manjša.
Zanimivo je, da se je povprečna starost ob smrti žensk v Pomurju povečala in za 5 mesecev presega slovensko povprečje. Pomurske ženske očitno vse bolj zdravo živijo, medtem ko to za pomurske moške ne moremo trditi. Slednji ostajajo ogrožena skupina prebivalstva, saj so umrli v povprečju dočakali kar 11 mesecev manj od umrlih so v Sloveniji. Rodnost z manj kot 1,5 otroka v povprečju na žensko v rodni dobi ostaja najnižja v Sloveniji. Ob tem pa se je v letih 2008 do 2014 močno povečalo izseljevanje v tujino, kar pomeni izgubo 1173 prebivalcev in v druge slovenske regije, kar pomeni izgubo 1069 prebivalcev, oziroma skupno 2242 izseljenih. Kljub temu, da so se v Sloveniji medregionalne razlike v regionalnem bruto proizvodu povečevale vse od leta 1995, je po letu 2008 prav izrazit upad prebivalstva v Pomurju ustvaril privid zmanjševanja teh razlik. Pomurski regionalni BDP na prebivalca se je od 44% državnega povprečja leta 2008 povzpel na okrog 50%. Neugoden gospodarski razvoj Pomurju nekoliko blaži razpoložljivi dohodek gospodinjstev, ki skupaj s socialnimi transferji na letni ravni na prebivalca Pomurja znašajo 9900 evrov, medtem ko je državno povprečje pri 10000 evrov. Najrazvitejši regiji, osrednje Slovenska in Goriška, pa pri 10500 letno na prebivalca. Ja, poskušal sem za to priložnost povezati nekoliko gospodarsko krizo in situacijo v Pomurju, bolj v smislu depopulacije oziroma spremembe števila prebivalcev v Pomurju in poskušal to povezovati tudi z gospodarsko krizo. Na koncu boste presodili, koliko mi je to uspelo. Vsekakor me je pa, ko sem se lotil tega problema, pravzaprav šokiralo, ne, kako veliko izgubo je zabeležila pomurska regija, ne, ki vemo, da se sestoji v glavnem iz Prlekije in Prekmurja. No, moji cilji so bili naslednji, tukaj so navedeni na kratko, kako je torej kriza prizadela Pomurje z vidika prebivalstva, kajti relativno malo je znanega o tem, kako se je kriza v samih regijah odvijala in sicer v kvantitativnem smislu ni bilo veliko prikazanega, v glavnem so pa regije tožile potem, oziroma prebivalstvo teh regij, da se je seveda so pravzaprav tekmovale potem, koga je bolj prizadela. No, diskurs seveda navadno izhaja iz domneve, da so manj, gospodarsko manj razvite ali pa šibkejše regije bolj prizadete s krizo. Ne? Zato bomo malo pogledali nekaj takih kazalnikov, da vidimo pravzaprav, kaj se je od leta 2008 dogajalo. Vemo, da je že zadnje četrtletje v letu 2008 že zaznamovala kriza, tako da bomo šli kar naprej. Večina podatkov je pa vezana na regionalno razdelitev, ki uporablja statistični urad, zato so to tako imenovane statistične regije. Žal pa nimamo nobene pametne drugačne upravne razdelitve kot to, da imamo na eni strani male razdrobljene občine, vmes manjkajo regije in na koncu je Ljubljana. Tako da se župani, ne vem, Osilnice, Hodoša in Janković v Ljubljani pogovarjajo najbrž skupaj ali pa hkrati poskušajo vstopati na razna vrata. No, meni se je zdelo pomembno izpostaviti na začetku, da je koncept razvoja, ki nas je doletel pravzaprav v celotni Sloveniji, bolj ali manj bil koncept varčevanja za rast. Zakaj temu tako rečem? Ker je bila domneva, da in hkrati tudi pretežna usmeritev v Evropi, da je pač potrebno z zategovanjem pasu sprostiti toliko sredstev, da se pač pokrivajo drugi primankljaji. No, zanimivo pri celi zadevi je se spomniti, da leta 2008 smo imeli v deležu bruto produkta 22% je predstavljal dolg, javni dolg, ki je narasel na 84%, to je nedokončni podatek za leto 2015. Za oris poglejmo, kaj se je vmes zgodilo. Plačila obresti so leta 2004 znašala 0,37 milijarde, do leta 2015, tukaj je napaka, tam bi moglo piti 2015, je ocena, da se bo plačalo 1,015 milijarde samo za obresti. Vidimo, da je že tukaj vmes več kot 600 milijonska luknja
in seveda se postavlja veliko vprašanje, kako varčevati, kako zategniti, ne? Ali koliko si izposoditi, pod kakšni pogoji. Torej, kako prihraniti spirala varčevanja in zadolževanja. Po drugi strani imamo razmah revščine v Sloveniji. 400 tisoč je revnih, to je 20% prebivalstva. 290 tisoč je uradno pod pragom revščine, kar je 15% prebivalstva približno. In hkrati imamo strahovito visoko število neaktivnih. Imamo 612, torej statistično neaktivnih, ne? 612 tisoč upokojencev in samo 874 tisoč zaposlenih. Skratka, odpuščanje in emigracija zmožnih se je dejansko v teh sedmih letih izvršila. Za nekoliko tudi povezano z tistim, kar je razlagala prej gospa Pavlinič, o samooskrbi, a ne? Tukaj je predstavljen graf, se pravi po tako imenovanih po seznamu dejavnosti, vseh gospodarskih dejavnosti, ki se vodijo kot dejavnosti. Vidimo, da je Slovenija tukaj predhodnica zadnje skupine, kjer je dejansko najbolj upadla, oziroma imamo samo nekje okrog 44% še kapacitete proizvajati neke dejavnosti iz tega seznama. Vidite na zgornji strani, v zgornji tretjini začenši s Češko, Češka, Poljska, Velika Britanija in tako naprej, do Nemčije in Francije ter Italije imajo dejansko kapaciteto proizvesti tako rekoč vse. Jasno je, da majhne države ne morejo vsega proizvajati, vendar pa se lahko vprašamo, kaj pravzaprav pomeni ta pametna specializacija, o kateri se toliko govori, če to pravzaprav ni krinka za ugašanje nekih nekdaj perspektivnih panog, naprimer tekstilne industrije. 90 tisoč smo slišali prej, to je šokanten podatek. Danes se nam pa dejansko izgublja kapaciteta krojaštva, kapaciteta šivanja, obdelave, materialov. Recimo lan, ki je nekdaj bil vodilni material, se je tako rekoč izgubil. Danes je Litva glavna proizvajalka lana. No, če pogledamo še na drugem grafu, kako je rasel naš dolg, ne smemo pozabiti, da je ta dolg se nastajal dejansko s prevaljevanjem privatnega dolga oziroma dolga korporacij, bank in tako naprej, v javni dolg. Vidimo deleže, kako se je zadeva povečevala. Ne? Bližamo se, presegli smo 80%, zdaj, če je višji BDP, manjši je ta delež, vendar je pa najhujši je pa ta stolpec, ko ga vidite, jaz si ga ne predstavljam, kako ga odplačati teh čez 30 milijard dolga. No, tukaj se pa zdaj že selimo na pomurski teren, ker smo velikokrat že slišali, da so pomembna povprečja, sem jaz na mesto absolutnih cifr se poigraval nekoliko s povprečji in vzel tri statistične regije v drobnogled in na modri liniji vidite primerjavo pomurske regije po regionalnem bruto produktu in osrednje slovenske. Če bi primerjali zgolj s slovenskim povprečjem, bi videli, aha, no se Pomurje tam nekje dve tretjine dosega, v redu, vse ni tako slabo. Ko pa primerjamo z osrednjo slovensko regijo, potem pa vidimo, da smo tukaj v Pomurju pravzaprav krepko pod polovico, no zdaj zaradi različnih razlogov prihaja do tega, da se spet ta polovica lovi. Prvič zaradi tega, ker tudi v osrednjo slovenski regiji ta produkt upada. Po drugi strani pa, kot bomo videli kasneje, vplivajo na te izračune tudi demografski podatki, ki so ključni za razumevanje. Vidite, da recimo Podravska regija v primerjavi z osrednjo slovensko je bolj ali manj zadržala nivo treh petin tistega zneska, ki se ga producira v ljubljanskem širšem območju. No, če pa primerjamo Pomursko in Podravsko regijo, pa vidite, da je Pomurje zaostalo tudi za Podravje. Ne? Iz nekaj nad 90% smo dejansko do gospodarske krize upadli nekje na pod 80 in sedaj nekje okrog 85. Tukaj pa je prikazan drug kazalnik, ki se mi je zdel relevantnejši in realnejši za prikaz medregionalnih razlik. Vidite prikaz razpoložljivega dohodka gospodinstva na prebivalca in čisto desno imate Pomursko regijo, kjer je ta razpoložljivi dohodek najnižji, vendar je pa ta dohodek, če primerjate teh 9100 evrov proti najvišji uvrščeni regiji Goriški, ki ima 10.500, pa vidite, da dejansko teh 1.400 evrov
niti ni toliko, ne, če vemo, da morda se tudi precej razlikujejo cene, pa predvsem, da imamo tukaj obmejni položaj z bolj ali manj pasivnimi regijami drugih držav, medtem ko je recimo Goriško ali Tržaško zaledje bistveno bolj ekonomsko razvito. No, če pogledamo še nekoliko naprej v našo soseščino, tukaj je primerjava, kaj se pravzaprav dogaja v teh sosednjih regijah na nivoju NUTS-2. Po NUTS-2, to je ta evropska razdelitev priporočena, je razdeljena Slovenija na dve regiji, ki absolutno ne funkcionirata, to so tako imane kohezijske regije, zahodna in vzhodna. Če veste, da Postojna spada pod vzhodno, potem vam je okrog te regije vse jasno. Evropska unija, vidite, tukaj ima zdaj indeks 100, zdaj se primerjamo z Evropsko unijo, ki seveda raste in imamo zdaj že 28-terico, takrat je bila 27-terica. Vzhodno Slovenijo in zahodno Slovenijo vidite, da je bila nekoliko večja razlika, ker se je takrat upalo, da se bo dalo več počrpati denarja v vzhodno Slovenijo. Potem bi pa problem, ker niso znali najti kohezijskega projekta, ki bi Goričko z Postojno povezal in je to potem to seveda na razpisih težko utemeljiti. Vidimo, da se zaradi tega zmanjšuje ta razlika. Ne? Zdaj je 83, 76. No, poglejte Gradiščansko, uradno njihovo po nemško Burgenland, z 130 indeksa evropska povprečja na 135. Štajerska z 129 na 133. Poglejte, kaj se dogaja recimo na Madžarskem. Njugat Dunantul, to je velika regija zahodne Madžarske, z 56 na 58. Benečija, Julijska krajina, se pravi Friuli, Venecija, Giulia, se 125 na 118. To je edina regija, ki je dejansko od naših mejnih regij, brez Hrvaške, ker takrat še ni bilo Hrvaške v EU, ki je dejansko izgubila. Slovenija pa je seveda na tej lestvici, kot vidite, izgubila na obeh regijah. No, tukaj so preneseni ti podatki iz prejšnjega grafa, se pravi, prejšnji podatki so razporejeni med vse evropske države. Vidite, kje približno bi se pomurska regija nahajala. Tukaj seveda so tudi prikazane samo NUTS-2 regije. In vidite recimo, kako velike so regionalne razlike po drugih državah. Poglejte recimo Francijo, gledajte kakšen razpon. Regija glavnega mesta Pariz na razpoložljivem dohodku 21 tisoč na prebivalca. Pogledate najnižjo regijo 9 tisoč, nekoliko slabše kot pomurska regija. To je regija v centralnem masivu, okrog Saint-Étienne, vendar je to neko zaledje. To ni Korzika, recimo. Ne? Za medklic poglejmo, kaj se pa dogaja s porabo elektrike. Ne? Poglejte, po tem zemljevidu smo skupaj z Avstrijo, ki poleg Islandija prednjači, se veste, tam je dolgo časa noč, pa dolgo časa dan in rabijo precej energije, najbrž tudi za ogrevanje, če gejziri ne delujejo. No, ampak tukaj vidite Češko pa Slovenijo, ne? Se pravi, poraba elektrike bi morala biti nek pokazatelj tudi nekih razvitih infrastrukturnih dejavnosti, tudi recimo proizvodnje, vidimo, da smo nekje na ravni Francije. Ko pa pogledamo, kaj se nam dogaja na stanju tako imenovane socialne države, ne? Ki se jim reče javni izdatki na prebivalca v letu 2013, pa pogledajte, kaj se zgodi. Češka in Slovenija se razbarvata zato, da bi lahko pridobili več tujih investicij. Najbrž je pa seveda mnogo, mnogo širši problem. Ne? Seveda je. Ne? No, če se vrnemo zdaj direktno na Prekmurje, Pomurje in na Prlekijo, da vidimo, kaj se pravzaprav znotraj te naše regije dogaja. Vidite, da je dejansko najbolj prizadeto območje Lendave. Poglejte, tukaj imate podatke za leto 98, pa potem od leta 2008 dalje. Treba je povedati, da se je definicija prebivalstva vmes spremenila in da je danes kriterij, tako imenovano običajno prebivališče, kriterij štetja prebivalcev. Zato se je nenadoma, če primerjate leta 2007 in 2008, boste videli, da so zelo velike razlike, bomo kasneje pokazali še na proti zadnjim grafom. No, če pa pogledate, kaj se pa dogaja v Prlekiji, ne, dosti bolj stabilna situacija in nekje smo na 98%, recimo, kar se Gornje Radgone tiče in nekoliko slabša situacija v Ljutomeru, ampak saj relativna stagnacija, medtem ko pa je v lendavski coni resnično dosti slabše. No, tukaj imamo še prikaz indeksa starosti. Poglejte, kako so se indeksi spremenili. V sedmih letih obdobja suhih krav so dejansko vsi indeksi, vključno z Gornjo Radgono in Ljutomerom, poskočili na med 140 in 150. To pomeni, da je na 150 starih samo 100 mlajših od 15 let.
Zraven imate tudi na desni strani skrajno desno imate tudi splošna, se pravi seštevek neto izgube prebivalcev. Ob tem pa je treba povedati, da se je vendarle nekoliko izboljšala situacija, vsaj kar se tiče povprečne starosti ob smrti. Ženske celo nadpovprečno stare umirajo na Pomorju, vedno se je govorilo, da je tudi na vzhodu pač krajša življenjska doba, no za moške to še velja, nekje 5 mesecev pod povprečjem, načeloma pa se v tem smislu izboljšuje zadeva, vendar pa imamo rodnost, ki je pa dejansko med najnižjimi v Sloveniji, komaj 1,45 otroka. Tole je pa sedaj dejanski efekt ne samo depopulacije v preteklosti, temveč tudi efekta krize, ki se je zgodila in ki je vplivala na kazalnike oziroma na grafe, ki smo jih pokazali. Neto minus 1173 saldo selitve s tujino v tem obdobju 2008-2015 in skupni migracijski saldo znaša minus 2200. Če pogledamo celo regijo 5000 prebivalcev izgube, vidimo, da je dejansko samo iz naslova emigracije iz Pomurja smo zgubili skoraj polovico tega zneska. Na tej točki bi pa tudi zaključil. Ste vedeli, da se je Slovenija od leta 2008, ko je konsolidirani dolg države znašal 8 milijard evrov, v samo 7 letih zadolžila za kar 24 milijard evrov in s tem početverila svoj dolg. Skupni dolg je konec leta znašal več kot 32 milijard evrov ali 84% BDP. Glede na to, da je obenem narasla revščina in socialna izključenost, zadolževanje ni šlo zgolj za začasno kupovanje socialnega miru, pač pa predvsem za prečrpavanje zasebnega dolga in dolga podjetij v javni dolg. Zgodba s tem ni končana, saj so enormno narasle tudi letne obresti na najeta posojila države. Če je Slovenija še leta 2004 za obresti plačala 373 milijonov evrov, se je ta znesek do leta 2015 potrojil na 1,145 milijard evrov. Če Sloveniji odštejemo obveznosti za plačilo obresti, bi imela država uravnotežen proračun.